Kolikor je ljudi, toliko je knjižnih okusov, pa vendar vsi radi posegamo po določenih avtorjih in knjižnih zvrsteh. Kaj Slovenci radi prebiramo, je novinarka Meta Černe izvedela v pogovoru z bibliotekarko Mirjam Slanovec. Poglejmo. Živjo, Mirjam. Ja, pozdravljeni. Tukaj smo v knjižnici Medvode. Ena taka čudovita knjižnica je, zelo veliko knjig imate. Povejte mi, kaj dan danes beremo Slovenci? Kaj se največ znajde na naših knjižnih policah? Ja, Slovenci, lahko bi rekla, radi beremo. Naprimer, tukaj le imam en tak lep izbor gradiva, ki je zelo izposojena. Naprimer, Goran Vojnović, Đorđić se vrača, je trenutno zelo aktualna knjiga, pa seveda Feri Lainšček, Kuri pastir, potem imam knjigo Erike Johnson Debeljak, Devica, kraljica, vdova, prasica, ta je tudi zelo iskana. In pa, naprimer, eno tujo avtorico imam tudi tukaj, Eleno Ferrante, in njeno zadnjo knjigo Zlagano življenje odraslih, ta je tudi. Potem pa so seveda kriminalni romani zelo brani. August Demšar, Tadej Golob, pri njem so brane tudi biografije. Potem, naprimer, Jon Esbo. Ja, tukaj pa imam strokovno gradivo. Seveda zelo veliko ljudje posegajo po priročnikih za samo pomoč. Naprimer, Placebo ste vi je zelo iskana, ko telo reče ne, ko imajo hormoni žur. Pa seveda knjige za vzgojo, pač tematika, ki je vedno aktualna. Naprimer, Varuh otrokovih dolžnosti od Marka Juhanta, pa, ja, pa Margoleta svojo knjigo, naprimer, o najstnikih, je tudi zelo zanimiva. Potem Jakob Jaša Kenda svojo Palaško potjo ali pa Transverzalo tudi navdušuje. Potem imam tukaj tudi eno strokovno knjigo, pa je prav tako zelo iskana, Zgodovina golega otoka. Pa, ja, tukaj imam pa zdaj otroške oziroma mladinske. No, to bo pa moje naslednje vprašanje. Najprej sem vas pa hotla še vprašati to, izpostavili ste, recimo, sem opazila vsem tem kupu velik slovenskih avtorjev. Veliko očitno beremo tudi slovenske avtorje. Res je, se mi zdi, da en določen čas, da se je nekako zanemarjalo slovenske avtorje, oziroma da se niti ni toliko posegalo po teh njihovih knjigah. Mogoče tudi ni bilo toliko marketinga, no? Ampak zdaj pa res opažamo porast branja slovenskih avtorjev. No? Tudi naprimer Mojca Širok ali pa Irena Svetek z svojo kriminalko Rdeča kapica, to je zdaj velik bum. No? A to otroci sami izbirajo knjige ali jih izbirajo glede na priporočila staršev? Zdaj tako je, nekaj priporočilo šole, ne? Se pravi domača branja, bralna značka. Ne? Določene knjige pa so po priporočilih prijateljev oziroma tisto, kar pač si vrstniki med sabo nekako povejo, da je vredno branja.